Poglejmo, kaj je. Težave so bile s Johnsonom nekaj. Slišim, ali gre za obršček, tisti nadglavnik. V glavnem zastavica je padla, kdo je najbolje poštartal, ali je to Iza, tako je. Iza, Apophis, Saxon in Joha V. Potem Irok Zvej v ozadju, Pernila in vse kaže, da ima Dušan Zorko težave z opremo, da je Johnson brez tako imenovanega obrščka. Vsaj kolikor vidim z moje pozicije, no, spremljamo dirko, še vedno v vodstvu, Apophis na notranji strani, Iza ob njem, potem drugi par tvorita od znotraj, Saxon in Joha V in Irok Zvej z Danielem Hericem se sedaj pridružil tistemu drugemu paru in poskuša napasti. Ja, in že tudi je napadel, prišel na drugo pozicijo ali prehaja po taktiki Franca Novaka, sedaj Irok Zvej v vodstvo in bo poskušal z silovitim tempom ugnati konkurenco, to bomo videli, Irok Zvej v vodstvo, Apophis drugi, Iza tretja, tam malo premora, potem pa Saxon in Joha V v ozadju, pa potem Pernila in ostali, ki tečejo v ozadju. Johnson je tisti, ki je zaostal, verjetno ne gre drugače zaradi strgane opreme. No, poglejmo 1100 metrov pred ciljem, kdo je v vodstvu, Irok Zvej. Nekaj sem povedal prej o njem, da lahko preseneti. Na notranji strani Apophis, Iza, potem Saxon, jo. 1.17, prvi kilometer. 1.17, pa prvi kilometer. Ali bo to šlo tako do konca, kdo ve. Sedaj bodo verjetno malce pridržali konje vozniki, potem pa silovit finiš. Iza se sedaj prebija na drugo mesto sama, Apophis na notranji strani še vedno, v zadju Joha V kontrolira situacijo in je Saxon zaprt na peti poziciji. Potem Pernila, La Luna čaka modro v zadju in seveda tudi Paris Dream. Tisti računajo na silovitejši finiš. In Iza je napadla in prevzela vodstvo. Iza je v vodstvu. Joha V za njo in tudi Saxon. Ali je to trojica, ki bo odločala? Ali se še lahko kdo priključi? Pernila v ozadju. Ja, Iza je naredila silovit manever z Markom Slevičem mlajšim. Joha V sledi, vendar Iza ima lepo prednost, kakšno dolžino prednosti. Saxon poskuša najti priključek. V ozadju Pernila, hud boj. La Luna je začela s finišem. Kdo bo najmočnejši, bomo videli. Kot prva v ciljno ravnino Iza, Joha V, Saxon bo sedaj šel na zunanjo stran in pa dobiti tole dirko. Iza vodi dirko, tesno bo, ali je Iza dovolj močna, ali Joha V vendarle na finiš, ali Saxon, kdo bo močnejši, Iza zmaguje tole dirko. Iza, Joha V, Saxon, La Luna, potem Paris Dream kot peti skozi cilj.